oh, vem mentir, barará. Oh, oh, se bibli, barará. Oh, oh, vem mentir. Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Ne vem, če sem že povedal, ampak izdali smo plato. A veš, tako je. Iz prve, mam. Iz prve. Hvala, da si bil gost, by the way. Lej, ni za kaj. Lej, boljše je izdati plato kot prijatelja. No. No. Praš Berganta, če je to res, ker ni še plate izdavno. Ne, lahko pa nadaljujemo to debato, kjera motorna žaga je boljša. Ja, jaz bi predvsem za goste, kaj se je razvila vneta debata, živa mimo grede vsem ljubiteljem Femičev ali pa Hamata ali pa obojega, to še najboljše, ali pa hejterjem nasploh, to tudi radi delajo pod našimi videoposnetki, ne? Ja. Da ne boš presenečen, kaj je ta model s to čupo in podobni komentarji. Z nami je Matevž Šalehr Hamo, pa je ga tudi mama včasih kliče Hamo, tako da si bolj Hamo kot Matevž. Že kar vrsto let, ja. Zdaj sledi vprašanje, a ne, zakaj. Seveda. Ja, ne bom povedal. Preberte si kakšne intervjuje, kaj so že bili. Največkrat odgovorjeno vprašanje. Ja, kaj so bili pa še drugi? Jaz sem si predstavljal tako, da so te punce, veš, hambi ali pa hamči. Hamči? Ok. Hamči je, mislim, da Miša Mok. Molek, da jim reči, ne? Jaz si pravim Mok. Res? Potem ja. Ima zelo rada. Mok je zlato. ali Molk mislim, da je ona prva to izpeljanko. Drugače bil pa Hamas na začetku. Aha. To mi je bilo ljubše, ker je bilo tako si razbil malo podru, teroristično. Ne? Ja, ja. To nam manjka v Sloveniji, by the way, ja, teroristična ja. Organizacija. Pa atentatori. Ja. Kaj si bil, Tevži? A? Tevži sem bil, ja. To mi je foter klical. Tevžek? Tudi, verjetno. Ma Tevžek? To pa, kadar se slečem, pol. Matevžek. Zdaj, to, veš, da se to zna, da je bavati na ta račun, unka, to ni res, ne. Veš kaj, hotel sem si tetovirati, ne. In? Ja, Hamo smo prišli do Hamo. Hamas ni šlo gor, Matevžek ne. Pa ne, kis, jaz sem vatel, veš kaj sem da vatel vprašati? Ker mi dva smo zdaj začela research za goste delati. Aha. In menda, ja, ne bi si mislil, ne, kaj spršil sem. Pasim, to smo imela predavanje, tablo vsazga gosta spisano ven, pol ne, 6 listov predavateljcev, mislim, to smo resna produkcija, ne. In menda so te iz glasbene šole ven vrgli, začnimo pri otroštvu. ja. Pri 12-ih, a ne si? Tam, ne, pri 12-ih sem šel že v privat, učenje kitare. Okay, eni pa imajo, ne. Takrat smo imeli to, ne. Ne, dejansko s bratom so hodila v, kva je bil, pač v Šentvidu, v glasbeno šolo, 2 leti. Čak videl ste še, oziroma Tina, vedno, ja. prvama ste itak, oba brata, mimo grede moja mama enkrat, moja sestra rekla, tajega si dob, ki je mihec. Aha, ki je moj brat. Ja, to je bilo pravno. To zato, ki mene ne pozna. Ja, lih to. Ampak videl ste iz Šentvida, ali ja. Guncle, ali pro Šentvid. To je zdaj. Pod gora, če smo bolj na okay. Te gre za zelo oska regionalna območja. Mikrolokacije, ne? Mikrolokacije in tudi za svoj vrsten ta regionalni nacionalizem. Ne? Recimo 100 metrov od moje hiše je Trata. Ja. In strato že nismo več. A, zapravo imate gang. Pa ste imeli kakšne derbi o balinanju ali kaj podobnega? Ping-pong imamo Podgora versus strata. To je legendarni derbi. Mislim, enkrat smo ga imeli, Podgora je pač zgubila. Čak se, to Podgora pa trate se čuje najbolj podeželska opcija, kar je možno, čeprav je čisto zelo Ljubljana, oziroma je še Ljubljana. Vse Ljubljana eno veliko, je velika vas, ne? Ja, ja. Mislim, v resnici smo tako pod gozdom, oboji. In do pač enke, ki voz v Ljubljano. Dekar naslov povede, da bojo najdle. Zdaj, ne bom te vprašal, ali si bolj urban človek, ali si bolj kmet, ker to se vidi, ampak ko se pa ti počutiš? Celo sem študiral agronomijo, tega ni bilo v researchu, ker sem hotel dobiti diplomo za to, kar sem. Ne bom kmet z diplomo. Agronomijo si študiral? Sem. Ne me basa. No, pa dajmo vrniti to debato. Ja, ja, na kitare, no, ampak to mi je zanimivo. Ne, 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 Gašper in Matevž sta se pogovarjala o motorkah, ne. Hamo ima 3 motorke. Ja, evo katere ti. Katere 3?
Ena je Dolmar, ena je Husqvarna in ena je Makita. Zdaj povej občutke vseh treh. Dolmar je najhitrej užge, ampak je najtežja. Skratka, moraš kar imeti ročico, da jo obvladeš. Zaženeš, ja. Makita je najlažja, ampak po 70. užigu ni več tako lahka. Po potegu. Slabo užiga. Po tegu, ja. In potem je Husqvarna, ki jo večinoma spizdeva brat, tako da sklepam, da je najboljša. Se pravi, malo imam izkušen. Znam. Tudi brat ima tega kmeta v sebi. Brat je sploh kmet. Tako. Pustimo osebnost. Ne, lej, pač živiva oba na ruralnem območju, kjer so pač najini predniki posadili ogromenega šavja okoli bajte, nekih dreves in to treba... Kaj imate sadne dreve okoli bajte, ima sem zarašene tuk. Zarašen, vse živo. Okay. Mislim, da smo ena, niti ne toliko ena redkih hiš, ki ima živo mejo, ja. Ali pa za živo mejo še ograja. In ne samo, da moraš ti pove, kako radi imate sosede. A? Ja, pa niti ne, ne vem, sem ful proti ograjam. Ja. Verjetno zaradi tega, ker cel življenje... Ih podiraš. Zdaj pa ograja za poštrihat, zdaj pa živa meja za postrišt. In to je tako... In ti imaš oboje, Groundhog ne? Groundhog day. Tako da... Pač motorka prav pride. Kaj pa ti, Bergant, tvoje mnenje o motorkah? Se kaj poistovetiš jaz, trenutno je niti užgat zares ne moram, ker še manj kar pruh. Ampak... Če imamo kakšnega dohtera, ki lahko zrista, preko vrste... Ki lahko me dal kjerkoli vrste, ja. Bergantu vzame to vrsto. Ja, to se že zdaj od jeseni zajebavam s tem. Ampak štilerca lažje užge, kot Husqvarna. Husqvarna sem jaz... Enkrat sem prišel kolega v Ljubljano z Husqvarna, da bom en brek, ki ima nekaj bajta, da mu bom spucal. In mi je zalilo... Pol na koncu sem pogruntil, da itak foter svečke, že 5 let ni meno in pa je bil že večer, ker smo itak vmes začela pit, ker smo ugotavljala, kaj bi lahko bilo z motorko vse narobe in brek je ostal pač poln grmovja. Če govori resnico, kakšne barve mora biti svečka, kaki da je v redu? Bela, mislim, kaj mora biti, piše ti, kjera je gr. Ne, ne, ampak kakšne, ko jo ven učrafaš. In pogledaš svečko. Battle ne, of Farmers. Kaj mora, ne, ne vem. Mora biti barve kave. Aj, da je v redu. Ja. Evo ti. Ja, to je pa vedel, ne? Sam ne, tako ja, nisem vedel, sem se nekaj, jaz sem mislil, da kaj zameneš. Nisem vedel, da mora to. Dej ta vzgib ja. Študija agronomije, do kje si prišel, kaj te je povleklo? Najprej sem bil strojni tehnik, sem po poklicu. Ok. To je to srednja je šola bila v? Srednja šola v Ljubljani, Aškerčeva. To je bil prvi zajeb. Rečem, to je nasprot filofaksa, ne? To je nasprot, ja, nasprot filofaksa. Imel sem samo sošolce. To je drugi zajeb. Zdaj razumem kitar. Jaz sem bil v nogometnem razredu, prijatelj, tako da sami sošolci. Pa spal sem sami sošolkami, ne si ne spetil. Pač, ko sem bil mulc, sem imel nek moped. In Tomos sem, predvidevam. Tomos, seveda, automatik, šel je 90. To je A3. Ja, in v bistvu me je zanimala muzika, kuhna, pa koliko gre moped. To je to. Ne vem, pol, ki si bilo treba odločiti za šolo, brat je že bil nastrojni, ne? Yeah. In je rekel, da je the best, da ga učijo, kako gre moped hitreje. In to je pa tem dovolj. Kar me je v resnici nategnil, ker moped ni šel nič hitreje, kljub temu, da sem potem to zaključil. Skratka, res me ni zanimalo. Jaz mislim, da sem najslabši strojni tehnik v državi. Tako, če me ne jameš. Pa si končal, ne, valjda? Sem končal, pa. Kaj pa bi, če bi še enkrat, kaj bi šel, v gimnazijo ali kaj drugega? V bistvu sem že muziko, ne, verjetno. Se že daj v srednjo? Kaj je srednja glasbena, ali kaj je? Mislim, že v osnovno za začetek. Ampak tam so me ven vrgali, da se vrnemo. Da se vrne, veš, kak zna, vidiš. Ker nimam posluha. Ja, to smo čuli, ja. Da mislim, to smo čuli prevečkrat. Kaj albumov pričal teme, ja, da res mogoče je čas, da se orientiram nazaj na stružnice in... Pa kak te, sorry, sem kak te, tega jaz neštega čist, da te, da pri Fox se reče, starši sem tukaj, da vete, se mi radi gnar pobiram, ampak vaš otrok pa niti tukaj posluha nima, da bi se trudili. Le. To je pa to. Po mojem si delil kakšne neumnosti in je to bil sam izgovor, ne? Je res, da sva večino časa z bratom kadila v zadi za... A ja.
glasbeno šolo, tako da to je mogoče malo potrovalo temu, pa mogoče tudi to, veš kaj, veš kako sprobavajo, so sprobavali posluh. Tam se je teta usedla za klavir, ne, pa ti zagrava ten, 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 in ti si mogel pol to odpeti. Ja, ja. Ne, in zdaj, ker jaz pač sem pevc, ne, zdaj pač, ne vem, 30 let potem, ne, rečem, fakt, to sploh, to je čist narobe, ne. Daj ti meni zaveš oči, pa ti jaz najdu one tri tone na klavirju. A ti si bil ta model? Ten, ten, ten. Mislim, jih bom nekak, a veš, to je posluha, slišeš ti, kaj ti je človek zaigral. To, da pa ti odpoješ te tri tone, pa pomeni, da moraš ta inštrument naučiti odpeti te tri tone. To je pa pač del. Ja, ja, ti je bilo skregano z logiko, ne? Mislim, ja, skregan, v bistvu ni nujno, da ti ta inštrument dela, sploh pri teh letih. Pa čak, ti si tej ženski to povedal? Ja, takrat še nisem tega vedel. To zdaj zdaj oblikovati misli. Pa zagrala tri tone, jaz sem jih verjetno katastrofalno valil. Ja. In mi je rekla, dečko, daj ti jaj. A to sem nekaj sprejemni šele? Mislim, sprejemni. Dve leti si hodil, mi je bila neka teorija. Aha, ne? In pol, ki si pa mogel ti, a veš, prvo pa, ajde, dosti je zdaj teorija, da imamo nek inštrument, jaz bi kitaro, rock'n'roll, pa to me je zanimalo. Si mogel najprej čez te neke posluh sprejemce, ko pa vem. Ja, ja. Se mogoče imela pa teca. To je pa roker, da poliva, to je pa nekaj neverjetnega. Vroča kava, au. Jaz vem, da sem nekaj čel na nek, ko sem bil na tem na... Še malo kave na vidi. Ti ker nali si kave, ja. Ker sem na Škofijski, imajo isto za pevski zbor, se to imajo posod, ko ti da to s klavirje pride. Sam ne zgraši, delite pravi. In je bil jaz pa sošolc, tam mrš jet na audiciji. Zato, sam termo skozaprem. Hvala, malo je sladka, ampak ok. Nazdravlja se še veko nes pijača, ne? S kavo se ne nazdravlja. Da. Ja. Takle imamo. Smo šli, ja. Model je rekel, en sošolc je bil, ki je bil totalno brez posluha. Ampak to nismo vedeli do takrat. Ja, poznam. Ne toliko. On je prišel in kao te zapeli, Marko skače, ok, mu da lepo na klavirje in on sam, Marko skače, po zelenoj travi. Aj. Rambo Amadeus se je žgal, no, skratka. In on pa Fox je bil sam človek, a lahko še enkrat in se začne smejati zravno, ne. Ker ni mogel verjeti, da je kdo dejansko zrecitiral tak, je rekel v redu, žal niste še mutirali kolega, no, tako. Ni, on je bil toliko, da mu ni povedal, da nima posluha. Je bil vsaj tukaj fair. Jaz sem pa na sprejemnih v glasbeno šolo, ker mi je bilo toliko sram, sem pel in jokal zraven in je tudi bilo zelo smešno za te v komisiji. No. In pa sem neko, ja, sem me sprejel. Veš kaj, Sežana je. To vzameš, če si nem, te vzamejo, ker pač nas je toliko malo. Ampak sem neko, kar lahko grem, prosim na okno, da gledam skozi okno, bom lahko še pel. Sem pol gledal skozi okno in pel neko pesmico. Tako da kar žalostno. Ampak tu sem po fotru prevzel ta talent, no, ker on je... Kaj dobil... čez okne pet? Ne, pet je nasplošno, ne. Ker on je dobil enkrat... Treba v zaporu, a veš. Ja, sem... A ga poznaš? Vidim, da se pozna. Sosedna celica. Ja, si. Je, ta star papič. Ja. Je rekel, zakaj je dubo štiri, če najbolj na glas pev, ne. Tako da, po njegovem mnenju si je zaslužil petko, ne. Tako da... lahko pa gremo še bolj nazaj, ne? Ker je meni zanimiv podatek, ki sem ga danes zvohal na internetih, da si sicer... Research. Ja, research, ne? Ta je pol še uni osebni, veš, zraven, ki ga narediš dodatno. Si Ljubljančan, si te malo za Ljubljančana, ampak glej ga zlomka, rojen si pa v Trbovljah, ne? Res je. Nisem vedel, da to na internetih piše. Veš, kaj imamo mi ljudi? Veš, kaj se piše na internetih, pa videi! Oj. Ja, rojen v Trbovljah. Bil sem tam dvakrat v življenju, se pravi, ko sem bil tako rojen, na začetku. Pa prelang smo imeli špil. Aha. Mama je iz Zagorja. O, Zagorka. Zasavka in so imeli očitno neke veze tam in so mi šli roditi v Trbovljah. Veze? Je bil dober porodničar. To je bila fora za Ljubljančane, ki so v Kranj hodili, ki je bil tam boljši porodničar. Ne vem, ne. Predidejam, da smo bili pač v času mojega rojstva pri babici, In so bili popadki in je bilo bližji, no. Ja, valjda. Čak, nisi tega vprašal, mame, in ti ni nikoli razložila, kot vidim. Sem prej povedal, pa nista kupila. Veze so bile, zihar so bile veze. V Trbovljah je ta vrsta za porodnišče se že 40 let. Če bi sklepal po mojih nadaljnih uspehih, je to verjetno moj brat zrihtal. Ker mi je vse zrihtal. Koliko ste vidva spoh razlike? Dve let. Samo? Ja.
dost, da on zrihta meni, da jaz. A je to težje ali lažje, ker sem recimo ful, ful starejšega, zdaj, če si sam malo razlike zmeri, on, on lahko, jaz pa ne, ali ni bilo tega? Ja, kar se tega tiče, bom rekel, sem jaz kar privilegijne, ker je on izboril veš, vse te izlaze, ker se je on zmenil, da gre lot do 11, sem jaz tudi šel do 11. Ne. Tako da te je bilo meni lažje. Ne. Se pravi... Jaz sem res zdaj pričakoval, da boš nekaj karjerne zadevo povedal. Tako da, ki je on tam odvoril rata, sem lahko prišel tudi jaz noter. Ne, ki je on lahko začel ponočevati, sem tudi jaz lahko šel do 11. Govorim pač v tej fazi odraščan. Vse to je. Drugač pa starejši brat je pač kriv za to, da imam zlomljen nos, večkrat. Zato, ker si ga branil pred drugimi ali te on ožgal? Ne, on me ožgal, ne. Mislim, kar, me je kar maltretiral. Stvari je treba rešiti doma. Ker starejši brati pa sestre vedno maltretirajo ta male, ni da ni. Ja, pač... Jaz nijem brata. Upraviteljsko, a veš, on je bil pravzaprav dve let edinc, ne. Ja. In potem sem jaz prišel v njegov. Je dobro ručina, ki si se rodil. A? Če je dobro ručina, ki si se rodil. Ja, vredno, ne, mislim, kar naenkrat ni bil on center sveta. Ja, ja. A veš, jaz sem se rodil v dvojino, meni je delit noben problem. Ker če daš, nekdo ima, ne. Ker je on njemu... pršel, tam so bili. Ja, tam so že bili, ne, jih je bilo več. A veš, gremo Miha pa je bil, kva je to? Dej še za brata čokoladko mami, ne, ne bo čkrta, ne. Medtem, ko je on ravno nasprotno, ne. Da je čokoladko sam zame. Kurc gleda on ga, veš. Se to se vitriš. Veš lekaj, ne. Se vem, ja. Ja. Se. Tako da ja, no, to je to. Delica, koliko krat ti je zlomil nos? Ja, en, za ene dvakrat sem prepričan, no. Zakaj pa za druge nisi prepričan? Ker sem bolel. Jaz sem bolel, ne. Ja, okay. Če bil actually zlomljen. In to ti je z roko ali s kakšnim inštrumentom? Na različne načine, no. Tudi zob mi je prvo zlomil, kovanc mi je vrgul. V zob, da ti ga je odbil? Zob. In to res master šat. Imela sva pograd. Ja. Yeah. Pač, in jaz tako so bile dve planke in sem tako vmes gledal in sem ga nekaj zajebaval in on je prejel 5 din. Ko dinari. To so ta leta. Valuta še. In je prejel kovanc in ga puknil v enko. Polovička, tako da to je artificial stuff. Aha, že, ko si imel stalne to naredil? Ja, ja, seveda. Kaži? Aha. Ja, so sicer pa skupirali moje krive zobe, ampak, ja. Ti ga je pa odbil lepo. Da, prav z zlomljenim zobom si rekel, ajde, daj še enkrat, če ti rata. Ker, če ti rata, zadet, ne, če upaš. To je bilo tako na 5 metrov, a veš. Direktiva v zobe. Direktiva v zob. In naslednjič, ko se spomniš, je pa? Ja, ne, pol se se pač velikrat spopadla, jaz sem... pač trpel razne udarce. Do trenutka, ne, tega se uživo spomnim, tako me je za glavo držal in me je v neko omaro. Ti za družinsko nasilje, kaj na družinsko nasilje, pač dva brata, ne. Ja, pač to je, ne. Jaz sem v neki točki, pač je bilo pa dovolj, ne. Prelet letal. Si rekel ne. Se obrnil. Prelet letal. In sem ga pa pač po pički, ne, bam, in se spomnim, ko se je tako usedel na tla, pač tehnični knockout je bil, kri se mu je ulila z nosa in jaz, ono, svoj bambi face naredil. Lastenega brata si na gobec udaril. In to je bilo sekundo pred tem me je z glavo prbil v omaro. In, in tam se je najin pretepaški obdobje v resnici nehal. Ajde, lansa se enkrat stepla, ampak... Aja, ja, okej, okay, to ne šteje. To ne šteje, ker se pol drugi dan ugotovila, da se oba polomljena, pa... Če, lansa se stepla? Ja, na nekem pikniku petih zvijek. Ej, sploh nisem rabo vprašal, da sem videl, da je bil piknik, da ni bilo nedeljsko kosilo. Dej vam reči, iz varnostnih razlogov, da je bilo to predlani. Ja, okej. Okay. Ker lansa nismo... Ne, pa se lani poleti je še bilo, se je dal. Veš, ja, zima pa jesen sem bila. Družili. Že takrat ne. Nismo dolgočasni, da mi... Že takrat se nismo družili, ker... Kaj je bilo pač... jabolko spora ali ne sam malo treba energijo dati ven? Jabolko spora, bolj, kaj je bila pijača spora. Ženske, denar, kdo bo kaj podedval? A veš, da sem... mislim, da se noben ni spomnil. Ali je bilo tipa, meni je ta kitarist boljši, ne meni je ta, bam? To bi lahko bilo, ja. To recimo bilo. Sigurno bila kakšna taka epska
debata. Banalno. Ampak, se ta, to, jaz imam brata, ampak sem pa videl to, kaj se modeli z mladimi. Ali pa ne veš, da ga imaš, ne? Ne, možda, ja. Ampak, kaj se to sem, je meni bilo vedno najbolj fascinantno, da se brati stepeje in se čez 5 minut dobri. Kljub temu, da je recimo zob šel ali pa uč plav, ja, ja. Se je okej. Okay. Ma kle, vem, da se spomnim po tem zadnjem pretepu, no, ki je bilo predlani. Predlani, ja. Da so pozvitri, ker živiva v isti bajti, a veš, pa čuba ven prelezla, ne, z brloga in je bilo tako, jaz tako malo gledal na delač, a veš, asfa se res se spomniš. Stepla, ne? In tako je pa je bilo, au, ja, res, zakaj, pojma nimam. Noben se ni spomnil. Ampak je kdo na razen držal? Ni bilo treba več. Super, to je ta prava družba. To je, ko se stari tepe med sabo. Ne, se po mojem, da ni bilo več, da je družba že šla. A ja, samo da sta pa. A ni imal dolg čas, je, bam. In da so pa, a veš, te boš, da ja še enega spila. Ja, ste zaradi pospravljena, se skregala, kdo bo, možno, kdo ni prinesel v rečk. Neki, pač, tako kot vsi pretepi, je bil čaki, tudi ta. Čekaj, oba dva sta še vedno člana domače, domačije. Mislim, zdaj so v bistvu, mava to, kako napreduješ iz hišnika v ustanovalca. Upravitelja, kako? Ja, najbrž. Ja, ja ko pač moraš plačati za streho, je. Hišo mamo in je babica v bistvu generalna šefica in posle jaz pa brat. Uh-huh. Ja, videl, da sta upravljalca, ona je landlord, ne? Ja, ja, ona pač napizdi. Ja. Neki časa sta bila oba dva tudi javna uslužbenca, ne? Miha, še vedno ti si stopil iz tega, bomo rekli, comfort zona, ne? Ja. Recimo temu, recimo vsaj temu, finančnega, ja. Comfort zona, ne? Okay. Šel si na neko tvegano pot, ki je mogoče boljša, če si uspešen, če ne, pač jokaš nekje, ne? Kaj si delal? Bil si na televiziji, ne? Bil sem ja tudi na televiziji. Kje pa si še bil v javni upravi? Če si ne, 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 nisem bil v javni, prej sem bil kuhar tudi. Kje? Kje si bil pa kuhar? Na pravni fakulteti, tako da ja, v bistvu v javni upravi. Delno. Bomo rekli ta podporni kuhar. Kadri. Ja. Kje na? Pravnem faksu v menzi. A ja, v tem, oni imajo menze, no? Ja, v centru imajo. Res? Ja, mislim, takrat, ko sem... Mislim, ja, okej, okay, zdaj ni več, je razumljivo. Ne vem, nisem... Že leta bil tam. In ti si bil prav kuhar ali si bil pomočnik ali si bil pomivalski? Jaz tudi sem bil pomivalski, pravim, da sem bil kuhar. Vse to sem bil. Pa začel sem kot lupilec, ne vem, če to funkcija. Je, je, verjem, ampak, je. Pa začneš, je. Prej odpiral kuhno in sem, mene to ful zanimal, še vedno me. Rad kuhaš? Rad kuham, ja. Mislim, ne tok rad, kot Bine Volčič, recimo, ampak rad. Ne. On skor že mora, ne? Ja. Znači, ne bi in rad kuhal, bil res problem. In je bila situacija in sem pač rekel, da je, on je odpiral to menzo, da je rabeš koga, pa nisi kuhar. Pa se kuham doma, ne. Tako zanima me. Rekel, ajde prid, sam boš krompir lupil. No, in sem pač tako začel. Krompir. Ser smo imeli stroj za lupati krompir. To je res, to bi imel obstaja, doma. Tako vržeš noter, ja, pol vode in je oni šmirgal papir, se vrti tako, in ga lupi. In dobiš vse enake velike, če ga pa predolg pustiš, pa ni nič. Pa se zmajša, ja. A ja, da imaš prav... Zubla, ja. Ja, tako krompirje se vrtijo v nekem... Tako ono, ko daš kure noter, pa jih krompirje da stran. Ja, isti princip. Isti, ja, sam. Okej. Okay. Sam je bolj cenej, če daš enemu modelu. Isti princip je, pa če daš. Okej. Ko si ga pol napredoval iz lupilca do kuharja? V kolikem času? Ja, pol sem pa relativno hiter. Mislim... Tako je rabo, ne? Pol leta, recimo, sem tam neke solate... Pet mi po piščanca, pet mi tja. Tako, ja, tako. Pa sem pa nekako prišel, kaj za piskere, pa se je izkazalo, da nekaj vem, ne, ampak res nisem nekaj prav veliko vedel. So me učili sproti, pa sem še kar dojemljiv bil, ker me je zanimal in sem na koncu bil celo šef kuhne. Ampak ne šef. Šef, ja, razumemo. Sem da je, pač drl se nad ljudmi. Ja. Pa ne, ti se naročuješ hrano, še organizacija, pa to mi je nekako vedno kao šlo. Ja, ker tudi v bendu si tudi menedžer, ne, v resnici, nisi sam frontman. Nis čist menedžer, so menedžer, no. Imamo tudi menedžerja, ker ne moram se smeti, koliko jaz stanem, ker to... Ker je neprijetno, ker te začne nižati. Ne, no. Tako da imamo menedžerja, ampak načeloma ja, nek strategija vodenje ansambla, samo uklicani šef, jaz pravim. Kaj pa najrajš kuhaš, oziroma čemu si najboljši, imaš kakšno tako specijo, ali je to, so te neke paške, rižotke, pa... Pa ne vem, v bistvu...
Nimam te naj... Mislim, najraš kuham tis, kar najraj jem, to je pa v bistvu junk. Pohano. Prav pizza, pohano. Se zgledaš, kaj model, kaj je pohano skozi. Ampak dobro pohano. Ampak dobro, dobro pohano. Prav, ne ono slabo pohano, kvalitetno pohano. Ono, svinski masti noter, veš, pa pivski matest. Lej, kvaliteten junk, to je v bistvu hamo. Ne, ne ni božga, ki res dobro pohano. To ni bilo slabo mišljeno, to je res... Viš, jaz pa pohano, imam fodra, kaj obožuje, ampak meni je pa... Tep ni. Ne. Ja, nisi še dobro pohano. Tudi vampu ne je, ja, ki jih njegov fodr odlično naredi. Ja, ker on je moj nek posvojeni brat. Jaz sem posvojeni brat, ve. Ja. Zdaj mi je rekel, da je bil doma in ful pogreša prijaznost, ker moja mami ful prijazna z njim, njegova počitno ne. Kako si pa ti, kaj starši, Hamo? Le, to je. Res bomo o tem. Zdaj, ne, pustimo. Na plate jed, ker je manj. Jaz sem bral za tudi ta nova, ki je... Research. Research. Z ekologijo ima veze. Tle pride morda noter ta tvoj študij agronomije. Ali je bilo samo to, da ima en marketing pogruntati, ki ima veze z 20-letnim puncem? Ni tako razmišljam, ampak lahko zdi. Bereš me to knjigo. ne, v resnici bom rekel tako. Ni mi čisto vse, no, ja. Kaj počnemo s planetom. Imam 17 let staro hči. What? Ja, ni v researchu, a. In, bo, ne, bo v researchu. Nočiš, da ta sem se raziskovat to. Kamo, bo v researchu. Se mi zdi, da ga bodo njihova generacija ali pa njeni otroci, ne moji vnuki, da ga bojo najebali, če bomo mi tako svinjali, pač tole, kot svinjamo. In da v resnici že ogromen enih stvari vemo in da jih premalo povemo. Jaz sem povem tist, kar pač zvem od nekoga drugega. Če se da to v musko not zapakirati, pa da zdaj 20-letnice ali pa 17-letnice to pojejo, pa si mogoče koga kaj prime. Pa se mi zdi, da itak so 17 pa 20 letnice bistveno bolj ekološko osveščene kot pa tudi bolj dojemljivi, ne, pa za spremembe odprti. Ja, ampak ne, tudi razmišljajo o teh stvarih bolj kot naša generacija, veš, ker to, ne vem. Plus slamce, se kar nekaj. Pokojnega fotra naučiti ločevati smeti je bilo... Čeprav mi ful ločujemo. ...to delu. Mi ful ločujemo, kot... Slovenci nasploh. Ja, kar, Kitajci po centru kar slikajo te kontejnere. Sosedovimi pa... Ne, ful učujemo smo ti v primerjavi z sveta. Ne, smo ful dobri. In... Kitajci slikarijo te, ker mi je fascinantno, da imamo vse to kločeno. Aha. Pa recimo dol Balkanci naši so rekli, zakaj vi to delate? Mi imamo ful, kaj plačno za to delate. jaz sem bil v, kaj že, Mostarje. In sem prišel do smeti in sem jih slikal, ki so bile tak polne. In je, sem bil v Airbnb in prej lesnica je rekel, kaj pa slikaš? Rekel, pač nisem še videl toliko polnih smeti, ki je bilo vse. Pomembno, a smetari štrajka, koliko že 2 leti, le kako je. Tam je folk prišel res iz bloka in spil in pred svoje vrata fukal na tle. Jaz nisem mogel verjeti. No, pa mislim, da to ni ekološki problem. Ja, v redu, no, ampak že tak... Te pa... Avtomobili? Ja, avtomobili, sam električni nič boljš. Kako ni nič boljš? Ja, če greš gledat... Proizvodnja toliko proizvodna elektrike, da... je še večinoma iz premoga. To ja, ampak če greš gledat proizvodno... Ne, se vem, sam... Pač benzinskih razumem. Pa dizelskih je isti šoder. Ja, razumem to, sam če greš pa gledat, koliko bo dejansko... Tudi te baterije, veš, ki so delne, so ful... Pa če že pistiš baterije, ampak... Ampak je pa prihodnost. Ni še se optimizirano, ja. Ko bo boljše. Ko bo štrom predelan na način... Se so še alternative, car sharing, recimo. Ja, ja, kaj ti delaš po Ljubljani, recimo? Si na biciklu, si na rolke? Na motorju. Na motorju? Ja. Si motorist? Ja, zdaj imaš 2 let. Izpit A? Imam. Tudi jaz 2 leti, isto leto sem nadela. Gremo se pelat. Kaj pa imaš? Triumfa. Triumfa? Ja. Jaz sem pa na Harleyu. Nisi več, nekaj lega. Ne, še zmeri ga imam, še kakšen teden, mogoče. Ampak ja, sem te, kafe racerje imam redno. Aha, ja, no, pa ti bo v mojem triumfu šeč. Ja, verjamem, mislim, triumf je res lep. Ja, ja, to je angliški, ne? Angliški. Koliko letnik? Karkoli šraufaš, made in Thailand, ampak. Ja,
12-letnik je. A ja, to je novo? Ja, ni čist novo, ni pa... Pač ni oldtimer, ni to ne. 2000 minus. Ne, ne. Mm. Prej si pa kaj, Tomose, to je bilo to 11-ška leta? To je bilo to pa nič. Ja, ja. Foter je bil motorist, imel tako, tudi po 30 motorjev doma. Kva? In me ni, mislim, ne da me ni zan... Čak, ja. Tvoj foter je Tito. Mislim, ne, on je pa te oldtimerje v resnici šraufu in to, kar se ampak te motorje imate še zmer doma, ne? Ne. Kaj ste razprodali? Ne, jih je že on, na koncu si je imel samo še tri in dva sta še, no. Mm-hmm. En je ta Triumf. A dejansko? Sem ga jaz pol... To je njegov bil? To je bil njegov. On je takrat novega kupil, zdaj sem ga pa jaz predvsej, po moje se v grobu obrača, ker sem ga predvsej predelil. Aha. Pa dobro, si ampak so... v dobro smer. Ja, ja, ja. Mal bi bil tudi ponosen, sicer bi imel komentarje. Kaj si pa kaj menil? Kaj, zice, ročke, kaj si vse menil? Pismo vse, vzmetenje... Sam Triumf je še ostalo gor. Zice, ročke... Dej, enkrat boš pokazal, me res zanima, da vidim to mašino. Dobre. Ker isto je Harley, veš, ko je osnova, ja, ko je pa, lep sicer, ampak so gumijaste ročke ono in pol, ko greš te dodatke daje, tam je dnar. Ja, ima brez dna, no. Smisel si pri kitarah lahko troši, ne. Ampak se na motorju da še bolj, ne. Kukr češ. Ja, se strinjam. Motor, orožje pa kitare, to je ono, ki ni limita, glede keša, koliko lahko kupiš. Orožje si rekel. Ja, tudi ja. Pač, veš kaj, Slovencija? Med tebi stvarmi je to isto, lahko... Folk na obiskih vleče mi je tralje dol za mare, tako da le... Ne, manj, to je bolj bizarno, ja. Se pravi, ok, motor, ampak zdaj, če recimo dež, zima, kaj, avtobusa, greš peša, greš kaj kot... Ne, grem z avtom, ampak recimo, da zdaj sklepamo, ker smo pač dve familije, ne, v Bajti, ogromen avto je, ne, razmišljamo o nek car sharing opciji, a veš, imaš ti, ok, avto, brat ima itak tam na Robidišču, zdaj nek trail center, bicikliste in ima neke kombije, ki jih pač za tam rab za furat te bajkerje, gor pa dol po hribu, ampak tako na tem domačem terenu se pa vozimo, jaz ga enkrat na teden na Vajo, enkrat na teden v Štecuno, še za babico in tako naprej. Ker je Land Rover, ne, se spodobi. Seveda, ne, se spodob in bi v resnici lahko imel en avto, ki bi ga šeral. Ne rabimo imeti vsak svojega, se pravi, ne, pet na vse, ki vozimo, ne rabimo imeti pet avto, lahko imamo dva. En je za te Štecune in eden je za neko relacijo. In actually razmišljamo o neki elektriki, bla, bla, bla. Mm. Prav Tesla, kaj druge? Bolj, za enkrat je bila debata Renault Twingo elektrik. To ima res mejhen domet, ampak friz, pa bomo nadaljevali, ko bo luč spet. Ne se premikati, ker res ne bo avtentičen. Smo v električnih avtih, no, da ne pozabimo. Ja. To je bistvo. Se ne, pa to ni prav zabavno. Kaj? Ja, debata o električnih avtih. Ja, teb ne, sem folk ima ful rad, veš, hamo drgača, veš, kaj mislim. Tega nisi še govoril. Takoj na plata sem. Ne, vse plata ni bistveno. Slow TV je to, veš, kaj mislim. Folk je, folk, glej, 10 ur ogledajo vsaka epizoda, kaj fuknemo ven. Ja. In folk obožuje, da je drgač. Da ni isto. Tako da, hamo, ko govori o električnih avtih, je tako, kaj? To grem pogledati. Tako da, pa doskrat je tako, da neki mislimo sami o sebi, neki pa ko nas drugi vidijo. To si mislim, da še dojel v vseh teh let. Zdaj pa lahko si do tankeva, ker ni kamer. Ti se umir malo. Jaz sem z avtom, veš. Jaz sem pa brez izpita in edini ne pijem. Pa ti peleš. To smo imeli na morju, smo bili na Hrvaškem, na Pagu. Vsi pijani in tako, vsi, papič, ti edini nimaš izpita, ker ne moreš zgrbeti, prav? Čak i Harleya imaš in... Harley Iron 883. Aha, ok. Ampak ga zdaj prodajam za kobajto. To je Sportster, ne? Sportster, ja. Ful je lep. Imam uno bakreno barov, veš, Indian Road, ali mislim. Aha, ok. Ful je lep. Kaj zdaj ga prodajaš? Ja, kad delam bajto, pravam denar. Ja. Tako da, ampak... Boš kaj na domestno vozilo? Ampak bom ja kaj za tako do 5 ur. Pa se dobiš za 3 ur že. Ja, se. Ajde, ne, Harley. Sam veš kaj je fora? Meni vsi prijatelji, ki imam take motoriste, ki so na Harley, rekel, ti papič,
ti moraš imeti neki noga, kaj elektrika, da užgeti takoj, kaj ti ćeš mogu neki šrafa, ti si nesposoben. To je... Ja, kup Tarama Hondo Rebel, ne, kaj je kao kopija Sportster. Aha. Mogoče malinko smanjša, ampak zdaj je prišla Thousand ven. Aha, ja, vidiš, jaz sem 883, to je ta čtoja kubikaža, to se kiče 883. Ja, vem, vem. Sem Harley pod Jurija, mislim, Chopper pod Jurija nima kaj delati, po mojem meni. Ja, pizda ta njena hondica. Koliko pa je? 500. Peli se ko, mislim, Triumph je 900 moj, no. Jaz smo edin to primerjavo, no. Ja, bom jaz še enkrat dobračil. Preto je zdaj kupil GS-a. A ne, no. meni je bolj pomembno, da je lepo. Jaz sem kupil Harley, zato je lepo, jaz sem kaj Harley. Če pa se ta, okay. Ta Honda je res čedna, pa Honda je. Gremo. Je... Električni avti. Čaka, pa razmišljaš v Tesli, kaj? Okay. Sorry. Ali o čem drugem? Pa kaj, razmišljaš v Tesli, o čem drugem? V bistvu, ne, Tesla je predraga, ne. Ja. Kaj je tudi za Hamota? meni so všeč majhni avtomobili. Kjeri? Kaki mehni? Ne, ne vem, zdaj sem se zagledal actually ful pocen električen Twingo. Lepo, kuk je to pocen? To je prav mestni avto. Ne? To je mestni avto. Mislim, da pride 13 jurjev. Tako obrok mesečni, če ga vzameš na leasing. Ne, pride... To je, da bi bil zdaj v avto hiši. Ja ne, ampak sorry, pride 80 evrov. Ja. Za telefon daješ več na mesec. Ja, dejansko. No. In avto ima... 250 km dosega po nekih po mestu, ja, po mestu 150 na daleč in to je to, kar v resnici jaz rabim, nič več. Kaj, vaj imaš v Detroitu ali kje imaš? Vaj imam v Detroitu, ja. Se pravi, to ni. Ja, ja. To je brez veze in da se podreti zice in gre noter 12 kitar. Vidim, da je en probavil to. Ja, si prvišel v avtohišu, tako ali lahko... Ne, pa je v ja. Gre noter 12 kitar. Vale, gre v Twingo. To je ta pogoj od Hamata. A gre noter 12 kitar? Ja, okej, okay, kupljeno. Pa to mi je v resnici pomembno, no, da se da kaj not zložiti. Ker večinoma se pa sam vozim, ne. To mi je... Ampak vozim se ajde recimo pol leta z avtom zdaj, ne. Ja. Yeah. Pol leta pa z motorjem, ne. Ono, z motorjem ful ene svinarije prispevam v ozračje, ne. Ma ja, ma še zmer malo, motor je res majhan, res malo je. Ma, ni tok mehen, ne, motor moj ima tok kubikov, kot je imela moja Toyota. Ne. Ampak s Toyota sem se pelil zato, da pridem od A do B, ne. Z motorjem se pa pelem, da čim dlje od A do ja, B. Ja, da uživaš. Da imaš uvinkice. Se pravi, se dejansko voziš, samo zato, da se voziš, ne zato, da boš kam pršel. Ja. Kar ni prav ekološko in mogoče lahko to nekje ampak, ti, malo pokompenziram. Ampak je ti, ki spisal komade, si prav odzade imel ono, upam, da mi uspe na terorint nekaj zelenega. Ne, actually me motijo, se pravi, mot me stvari, večkrat citiram Spider-mana, ne, with the great power. Comes. To ne vem, je dobro ali slabo. Comes, great po pajčevini v center. Ne, zdi se mi, da ljudje, ki smo na nek način izpostavljeni, ne želel bi, da je tudi politika in pač želje. Pričakovanja. Ki govorijo po televizijah, radijih in tako naprej, a ne, da so nek zgled ljudem, ki nimajo te besede. Ne, in na nek način, tle je Spider-Man, ne, z neko močjo pride tudi odgovornost. A ne, se pravi, če folk vid Hamota, ki pač čik fukne skozi oken iz avta, kar počnem. Res? Ja, včasno, ja. Pač spozabam se. Ne. Ne stresem pa pepelnika. Ja, dobro. Ker ga nimaš polnega. Ker nimaš polnega, ker mečem čike skozi, ne, zabavim se. Ampak dejansko dobim to v ksiht, ne. Pa ti kdaj Tamara teži tako? Ja, itak, ne. Na Tamaro sem ponosen, ker ne kadi, ne pije, ne nač. Še. Še. Ne, pa jaz jo spodbujam k temu, kaj bo en viski spila. Kaj z tabo, fater? Ne, tako da, pač ni, nekak... Mislim, da je mlajša generacija pametnejša od nas. Definitivno. Ne, ampak definitivno se mi zdi, nimam, pač v tekst, jaz pišem o stvarih, ki jih razmišljam. Ne, se pravi, o fuku, pa o... Pa o ekologiji. Ja, ekologiji. Pak, če bi bila ta pizda čista. Zeleno, ki te ljubim, zeleno. Ja. Zakaj se ni obrila? Dobar, dobar. Ekološko je, razmišlja. To ti bojo v naslednjih stvarih citirali. Kje je štiraca? Zdaj vem, zakaj se vraži žive meje.
Ja. To je to. Ne, sem zdaj... Ni nekaj oportunizma, no, tle zraven. Ja, razumem. Pač prije ali pa ne prije zraven. Ja. Pač, če se mi to mota po glavi, pač nekako pade v komad. Pač pade. Sem pa mi je pa ful nucalo, da ste akustično naredili, a ne? Ja, to še ne, v bistvu je zgodba pač vezana zelo epidemiološko. Okay. Skratka, 2 leta nazaj je šla plata 4K, 2019, ja. Prihaja oktobra. 5K, ne te... Ja, lih to, ker... Ja, ne, zdaj je vprašanje, če bo 5K. In ne vem, v nekem trenutku, v oktobra smo imeli 2019 promocijo te plate, je bilo blazno povpraševanje po naših akustičnih špilih. In smo imeli na koledarju tako 20 ali 15, med 15 in 20 akustičnih špilov. Zračunaj, koliko je to gnarja? Ful gnarja. Tako super, to bo to gnarja, da lahko mi posnamemo. Jaz si ful želim od nekdaj, sem hotel imeti live plato. Spravo, uživo posneto na koncertu, s publiko, ki kriči ali ne kriči. To je kar zahtevno, ni? In hkrati akustično plato, tako malo sem zaljubljen v Claptonov Unplugged. Ne vem, če kdo to pozna v dvaju. Tis mi je bilo blazno všeč, še vedno veliko poslušam to plato in tako, da bomo mi imeli to plato. In super, 20 špilov imamo, ne, to je 20 popravcev. Ne. Posnameš vse, zbereš ta najboljši. Bravo. In flikneš gor na plato. No, na kar se zgodi prvi prelet letal. In začnejo vsi te špili odpadati. Ne? In mi imamo material zvežban, ideja je, dizajn narejen. Imeli smo prvi špil v Cankarjevom domu, v okrogli dvoranci Štihovi. In je bilo tako krasno. Magic, posneli smo ga, ampak ni bil tako dober, da ga dal celega na plato. Okay. In tako naprej. Skratka, kar naenkrat so se te špili ustavili, mi smo z naslovko z idejo, z vsem ostalo v zraku, se kolike, kaj ćemo zdaj špilati, se ne sme, v studio gremo pa lahko, ne. In smo šli v studio in smo v studiju posneli live plato, to pomeni za pleksije in vsi naenkrat odigrati isto, sam brez publike. Tako da je zdaj nastal izšpirkani skor live. Skor live. Skor live. Naslov plati. Tako bo naslov plati. Daj ga pride ven. Je prišla ven praktično zdaj te dni. No. Ok, se pravi, lahko že pogledamo na kam, na vašo strano. Nikamor ne morate pogledati, dal se jo je dvakrat naročiti v predprodaji in zdaj je v redni prodaji, ker to je vinilka, tako da digitalno bo še išla. Se pravi, kdor to gleda na poljoče? Ja. Sam vinilke, se vinilke prinesi še vedno zdaj, mislim, zdaj itak se je na novo začelo, ja, ampak se jih toliko prodali, da se jih splača delati. Plat se ne splača delati, no, to je nasploh, definitivno ja. Minus za bend. Na finančni strani, na neki promocijski, da se to govori. Je pa cool, ja. Če ne bi imel jaz, da je nove plate, ne bi bil klep. A tudi ful je dobro imeti nek hud izdelk v roke. Pa hud izdelk je v rokah imeti, ponosen si na to, hkrati je to, kar ti hočeš imeti. To je tudi zase si to naredil v resnici, ne? Mislim, ja, itak, zase jaz poslušam sam vinilke, no, pa ne zato, ker sem hipster, ampak nekak... To je dejstvo, kaj je ob strani. Všeč mi je bolj ta moment, da se ti usedeš pa daš plato gor. Obred. Zameš čez za njo. No. Se pravi, zvijaš ne kadiš čikov kupljenih? Ne. Kadim kupljene čiki. Ah, čiki jesu, so čiki, muske pa muske. To je, če 6 let daš vinil, ki bo neka gospa vzela v roke, pa reka, njega se pa spomnim. Škoda ga je tako lep je bil. Škoda ga je tako bil lep, ja. To smo se zdaj menili, da ker bom jaz umrl. Je pa zmogla umrl. Ja. Ne, ker bom jaz umrl, bi reč to, da mi... Poglej, kakšno sliko bom imel pregantka, bo, ja. Poglej, pokaži. Na grobu bo... 3 stvari imam, ki jih že imam poštimanja v glavi, kaj bi reč za moj pogreb. Odprta truga, jaz v narodni noši brez razloga. Aha, okej. Okay. In pol na sliki bom tako. Okay. In na grobu bo pisala, škoda ga je, tek je bil lep. Zato, ker to je pa moja sekica enkrat rekla, za enkrat je umrl in se mi je zdjela nekaj najboljšega na svete, da to piše na grobu. Kaj pa, ti si kje razmišljal v teh zadevah? Ne toliko podrobno, bom rekel. Ampak ni to dobro, da imaš to slike, da vsak, ki pride, je žalostno, da si tako.
A je pa prav na temu, prav na sliku, na črnem spomeniku. Ne na spomeniku nočne slike, tiste si naj predstavljali, kakor se hoče. Ali pa da, če bi že imel sliku... Ker če bi bila slika in napis, ne bi šlo skupaj, ne. To je kot prvo, ampak kot drugo, kot drugo... Wow, Rose Matej Šanek, ja, ne, ne, ampak kot drugo je pa boljš, da daš na grob sliko od nekoga, ki ga sploh ne poznaš. Random slike daš, da vse, ki prijete... Spider-Mana, recimo. Spider-Mana, ja. Ne, jaz bom plačal 20 folka, ko bom mrl, itak bom imel rastrost, da sploh ne bom imel pogreba, niti spomenika, in 20 folka, ko bo ogrilo po mestu, on sploh ni obstajal. The best. Pa da vidiš, ja, dokam pride. Jaz ne bom videl, no, ampak... Ja, lej, ja. Mogoče pa, ne. Mogoče pa, ne. Kaj pa ti fantazija glede svoje... Fantazija glede svojega pogreba. Ja. Kaj za vsakih ima, ne, to je realnost. Je real. Vsi se okvarjamo s tem. Vsi se okvarjajo svoje smrtjo. Ne, točki se, ne, in točki se okvarjajo. Pa ti to razmišljaš ali kot otrok, ali konstantno, pač, to je dejstvo, ne. Pismo, ni, a veš, da nisem še na tej točki, no. Pa ne na tej točki, ampak sigurno si bil na pogrebu, sem rekel, pisa, koliko pa folga, ko bom jaz umrl, ali pa? Pogrebov nema, všet so mi... Pred pogrebov, ono, ki trpi. Črnski, zdaj. Ja, ja, lahko. Mislim, Afro-American ali pa tudi bela kava je Caucasian coffee. Afro-American, če nismo v Ameriki, ne more biti Afro-American. Ko je sam Afrika, ne vem. Afro-Slovenian. Afro-Slovenian, ok. Peoples. Afro-people from Slovenija. Ne, všeč so mi pač, ali pa ne vem, budisti, ali pa ne vem kaj, okay. Drugače dojemajo smrt. Ne? Ja, budisti te dajo orlom. Sem... Nima veze, ja. Ampak, a veš, ne žalujejo. Ne? Me je ta žalovanje malo, malo mem. A veš, ne bo te veseli, ne? Človek je guzno, zdaj bo pač v neki drugi obliki, energija zagotovo, to pa sem nastoje ni poslušal. Ja. Da ne, a veš, izničo ne ustvarja. Ustvariš. Pride v električni avto, recimo. Ne more, iz, pač nekam gre. To je Einstein rekel, ja. Nekam gre, ne, ne moče uničiti. Najbrž, stipir. Mislim, energija se ne izniči, se pretvarja. To je Einstein rekel, najbrž. A si prebral to nekje, ja? Ja. Delo ne je bil. Ta je zdaj začel govoriti kaj, vse. Ne govorim, uno slišal sem, ampak rekel, prebral sem. A, ti ne boš več kave. Ne, je, je da... dovolj, hvala. Hvala, odgovorni oče. Dovolj kave za, za težav. Ne, pač, da je nek vesele, ne, da se veseliš konca nekega življenja, ne, in ker gre pol ta energija, recimo, da na boljš. Ker vsa tendenca energije v naravi je iz slabšega na boljš. Ne se čutim, ja, kaj, da smo lih kar kult začeli. Ne, ne, mislim, je, fajn mi je to razmišljanje, mi je tudi zelo pozitivistično, se mi zdi tudi prav. Mislim, samo neče tu res. Minusa na plus elektrika. Ja, dvakrat minus je plus. To je Einstein rekel. Najbrž. Zdaj si me spomnil še komad Power Dancer, sprava bomba, si se bo predvajal na mojem pogrebu, evo, to sem se... Res? Ja, itak, one so mi carice. One so mi cool. No, zakaj hočeš to pizdati? Je pa zato, da je žurka. Na tvoj pogreb. Ja, si ne boš, ker boš prej umrl, ampak... zato, da je žurka. Ampak, jaz ne, da je... Kaj, ja, pri Power Dancer, kak si obrnil hrbet papiča. Kaj, Hama ima standarde, ženske niso rekli tega. Hrbi crknu. Ita ga prodal. In to zdaj, ki ga prodajaš. Koliko se je tega prodajal, prej ti ga je nekdo vzil? Pol leta. Pol leta si prodajal Harley. Ja, ta kriza pa zima pa, veš, je, spomlad, poletje so neki... Pa nastop ja. Ni, a ne? Ker ja. Tudi veš, kak je. Zakaj? Ja, imaš privatni... On jih že prej ni imel. Jaz sem zanič poslušal, pa jih pri tvojima brate, pa je bil, kaj se že zdeti, ki se tudi iz Zagorja potrebovali, se mi zdi, no? Orleki. Ne Orleki, ne, skot... A Dan D je bil en od njih. Dan D je pa z Dolenjske. A zdaj, no, en od njih je bil... Ki je govoril samo o tema, koliko je industrija muzike pri nas uredna. Ne? In da, a, ne, mislim, da je bil unijo, od Mi 2. A je bil od Mi 2? Ja, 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 od Mi 2. Nisem bil zelo. Ja, ja, ker je veliko, 300 milijonov. Je ja, nek, še več. Še več, najbrž. Na pol milijarde, no, ja. Se ocenil. Resno, toliko ja, se vrti denarja pri nas v muziki. Mislim, pri nas v muziki. Ne, pri, podporni elementi, vse ja, je kadri. Pri vseh, ne, tudi pri prodajalcih, ja, ja. Pijač, čevapčičev. Okay. A veš, vse skupaj generira, mislim, da 5% bruto. Proizvoda, wow. Kar ni toliko zanemrljivo malo, ne. Ne, ne, ne. Sem celo, čakaj, se sem nekaj primerjavljamo, ne bomo zdaj šli v te statistike, ampak je kar... Velik, velik gnar je to, ne. Mislim, mogoče dobro, da se v koroni en najdu pa to z računu, ne. Ja, ker, ja, ja. Ker nas skos... Kao, vi ste zajedavci, ko, ja, ja, strošak. Ja, ja, paraziti in tako naprej, ja, ja. Ne. Pa paraziti kar nekaj denarja prinesemo, ne.
Mislim, jaz tudi zdaj dobivam, zdaj ne več, ker smo že maja. Ker si imel en koncert? neko podporo od države, ja. Ker bi rač videl, da jo ne, pa da imam... Ker je itak pol vrneš, ne? Ne, itak jo pol vrneš, obdavčena je, bla, bla, bla. Da se to zaslužiti na terenu? Tako je, ne? Mislim, tako je. Boljš se da. Rač bi jo zaslužil na terenu, ja, ja, pokar, se strinjam. Mi pač, bi delali, ampak ne pustijo, no, na ta način. Mislim, dali bi se delati, a veš, niso ukrepi, aha, delaš, ne delaš, je še ful nekaj zdrav, vmesa, veš, da se delati za 50 ljudi, ki so 100 metrov narazen, ne. Da se delati tako ali drugače. No, ma ne skrbi za lokale, ker zdaj bo tak, a veš, tak, ve niti ne to, ko me, nas dostkrat lokali, ki najame, tudi direkt plače, recimo, ne. In imaš... to kuverta, pa to cash. Ne, seveda ne. Ampak... Don Slovenije, jaz to pravim, folk, ki se smeje, 90% vsi delamo na račune, ki se drugačne da. Tako da, če kdo ima možnost na črno, jaz rečem, dejmo. Zato, ker vem, da daš dovolj državi. Ne, sem fora, da debo... Kdo dela, da dovolj državi. Ni noben si nam bo upal spet eventu delati nekaj cajta. Ful bo manj. Mislim, bomo mogli dejansko sami v parkih lapati pa igrati, pa si rihtati, po moje. Ne vem, jaz si predstavljam, da ko bo prelet letala, ne? Ja, to no, drugič, da, brez bombardiranja. Da, potem bo ene dva meseca, bomo vsi iz show biznisa po moje kar veliko delali, ker je res pomankanje na obeh straneh. Ja. In mi bi radi in ljudje bi nas radi. Ja. Ampak nekje bo denarja zmanjkalo. Ne? Ja, to je. To je problem. Denar je zato, da se obrača, ne? Ekonomija stoji na teh temeljih, da mora denar krožiti, če se je nekje ustavil na neki točki. Ja, rata gor se, pol una mufa, ne? Ja, se pol zgodi una kriza, ki se je zgodila, a veš, kaj 2008, 2010, ja, smo pod prejšnjo da... Janezovo vlado zategovali pas, ne? Dejansko, ja, dajmo čim manj denarja ven in to 10 let nismo prišli iz tega sranja, ne? Ker pač, nismo že v novem, ne? Ne kroži, pač ne bo krožil, noben nič ne zasluži in kriza ostaja, stagnira, ne? Ampak da nam samo o slabih stvarih govorili, bi ti mi dva en mail prebrala. Pustimo musko, hamo in tripli. Ja, mi dva imamo mail, sicer femiči.podcast@gmail.com, kjer nam folk pošilja pisma. Folk misli, da se mi dva to zmišljava, si ne, ker mi dva nima časa niti tega snemati. Mi dva se zdaj prišla slučajno, ker se nas ti prosil. Ja. Hamo, šalim se. In kle imamo mail od enega gospodiča, čigar ime ne poveš in ne prebereš. Sliši pa, bomo rekli, veš, kaj daš zadeva maila, sliši na ime Tašča. Aha, okej. Okay. In to so najbrž teme, ki so ti blizu, si predstavljam. Zdaj to je razkuženo. A jaz moram sam. In ti sam primaš in prebereš. In preberem. Tam. Veš kaj, tudi da vidimo te bralne sposobnosti Hamota, ne? Ali res piše sam tekste, ali se... primeš. A smo že tam? Počas, ja. Imam problem. Sem Žan. Star 35 let in imam družino. Pa več pa ne dela. Ne. Žan. Že 10 let z ženo. Sva srečna in imava dva otroka. Sorry, tako je napisal. Kako lepo. Čestitam, Žan. Hvala. V tem zakonu pa je tudi ena velika stvar. Nezakonski otrok. Le, jaz, Žan, ne poznam tvoje žene. Kle si se odvezal. Ok, kle si odvezal. Imam zelo, zelo tečno taščo, ki se je ne morem losati. Pa imaš kakšen nasvet, kako? Imam, bom kasnej. Zdaj me to kurčevo korono, napisal je ratala še 7-krat bolj žleht. Včasih, ko pride na obisk, mi začne spodnašati, vsakič, ko pride na obisk, mi začne spodnašati, kako imamo po hiši. Pregovarjamo. Aha, ja. Daj bomo belili, češ da imamo že zelo ustrane stene. Vejca temu sploh ni tako. Pa stara je slabovitno. Pravi tudi, da jaz sploh nisem primeren mož za njeno hči in da si bi lahko našla kakšnega boljšega in da si ne zaslužim biti oče njenih vnukov. Žan, če in da je vejca. Enkrat je za nalaž v mikrovalovno postavila aluminijast pisker in ker je pisker seveda aluminijast,
Vejca žan je seveda mikrovanovno razfukalo, ZZ se to piše, žan, in zdaj smo brez nje. Ko se začne pogovarjati z otroci, vejca vedno sprašuje, ali je ta vajin oče zelo poreden in me zraven šimfa. Govori tudi, vejca, ampak brez presledka, da bi morala otroka živeti z njo na mesto z nama, z ženo, da ima bo... Jo, jaz to ne morem več brati. Probi. Ne, res je grozen mi napisati. Vse je podobno tvojim tekstom, potrudi. To je bil zdaj tekst za dve plati, sem prebral tekst. Moji so kratki in jedrnati. Rože, rože, rožice. Vidiš, rože, vejca, rože, vejca, rože, vejca, rožice. Simple, keep it simple. Ok, enkrat, ko je ta škis od tašce pazila otroke, odšla je v najino spalnico in ženi spakirala vse obleke, vejca in po vsej sili hotela, brez vejce, da gre z njo, ko sva prišla domov. Eno lepo nedeljo smo se odločili, da gremo h njej na kosilo, ženo in otroke je spustilo, ne, sorry, ne morem, lej, sorry, to je nečitljivo. Ne, žan, taša je tamar problem. Žan, taša, slovnico imaš resne težave. Taša je vse v redu. Morat ima tašče celo prav. Ampak gled, kar se tiče losanja tašče, predlagam na mesto lovorjih listov. Ja. Oleandrove liste. Zgledajo zelo podobno. In ko pride tašče na kosilo, pač pojačaš dozo na ene, tri. Jaz mislim, da v parih letih... Ampak ne ti jes zraven, to moram povedi. Torej, vejca... Žan, ti ne ješ nekaj te v želodcu za tašico. Ali pa se sam presel, kaj pa to? Tako. Je dovolj blizu, kaj pravi, tašče ne sme odsopati jih pred do tebe. Ja. Veš, kakšno kavo skuhaš tašči? Kakšno? Coffee to go. Lepa hamo. A koliko tašč si imel že v življenju? Uf, kdo bi štel. Ja, res. Takšne in drugačne. Ampak načeloma se kar dobro razumem z njimi. Tasti so bolj težavni. Ne? A so bili člani lovskega društva? Ali... Čekaj, mislim, se veš, kako je. Ne? Mislim, tudi jaz, ste gledali, kaj je njeni ta stari, ali, ja. Kaj je Robert De Niro, Ring of Trust, pa to. Ja. To bom jaz prakticiral na mojih hčeri, ne? Oziroma na njenih fantih. Lepa. Ja, prav tako. Ker ve, ampak in potem bo kar naenkrat doma 20 tipov v krogu. Takoj, ko što naredil, jih bo res 20 okolj, ja. Si mislim, ja. Ampak ja, načeloma se tipi pač, dokler veš, ne priješ z motorko, ne. Ali pa treba, z motorjem? Ali pa, ne, motor je že tako, veš, moja hči na motorju voza, pizda, ti materna. Aha, ne, ja. To šobol, ne. Sam foter. To ni dober, medtem, ka motorka je... Pa jaz sem visok, veš, da boš ti, kaj visok, lahko... Ti rabiš delo na sile. Pa tako, ja. Ti rabiš enega sam, da te potegne, da ti zakurba. Ej, kaj ti je pa prinesel to, da si foter? Mislim, tako neka sprememba najbrž bila, ali ne? Gleda to, da imaš nek, da si rocker, nek rock lifestyle, ki je v Sloveniji spet omejen, glede na to, kar je v svetu. Stroške? Ne, ampak tako osebnost ne me zanima, tako pri seb. Ja, zagotovo je ta, ne, pač... Center sveta se je pomaknil. Izkodeljal ga na širko. Moje osi na njeno osne. Okay. To je po moje ogromen premik, ki ga skoraj vsak doživi. Ne? Zdaj, pri egocentrih, kot ja, sem jaz, je to še bolj opazno. Pa si to ni nič slabega. Vse si pač, kar nekaj ustvarjamo samo egocentriki, da si mislimo, da folk bi mogel videti to, kar delamo. Ne? Ja, ja. Jaz se zdaj skoraj sam predstavljam, en dan, da prije papic, to je ta malo. Ker če bi jaz bil to, je ta malo bil toliko žleh, da bi te to sam naredil iz principa, da te ta prpele papič, takoj, ki je 18 za 18. rojsten dan, s Tomo se prijete s papičem, ti je potrkat. Kamo, mi dva bova v In Circle of Blood. In dajmo s temo zaključiti počas. A bi še kaj rad povedal zdajle? Se pravi, plata je že razprodana, ja, kako razumem. Plata ni več. Ne, plata je še, ampak zdaj v predprodaji ni več. Zdaj čakamo, samo še ful smo zakomplicirali te izide. Okay. Malo prodaja je, pač bo prišla še. Ne, bolj gre za to, da si muzičari zdaj v teh koronacajtih, v pričakovanju preleta letal, izmišljujemo tisoč in en marketing, kako raztegniti vsako promocijo, kako prodati plato na drugačen način, kot so jo mi dva, Sidarta, oni, tretji, četrti.
zato ker pač imamo preveč časa za razmišljati. No. Upamo, da bo se kmalo normaliziral in bo šlo v plato kupo, tako kot se jo kup, klikneš na link in ona gre. Ok. Ona gre, ona gre. Ne bi tega stran od mene, stran od. Kaj pa pol za naprej, že kaj razmišljaš, ne to, da si glavni tekstopisec in pač bomo rekli motor ekipe? Motor ekipe je... Praktično smo tudi te dni v studiu in snemamo že novo plato. Tako da, z naslovom? Z naslovom, ki ga še nima, ampak... Petka bi bil kar smiselen, ne? Ne, zaradi tega, ker se je urinila ena plata. To so številke plat. Aha. In zdaj smo že na šestki. Ker petka ima dobro konotacijo. Petka. Ja. A veš, pa je lahko ta pa stileto čevel na pet naslov. Pet na pol čevapov, petka, tako. Ne? Spet bojo mlade kupovali. Dobar si, a dobro. A še imaš nove petke? Petkice, petkice. Tako da mogoče bomo pa pač to akustično zanemarali v naših številkah. Pa boste pa se pravo. Pa bo pač petka. Petka. Dober hashtag je tudi. Ja, zastrinjam. Kaj pa the last famous words za, mogoče za mlade na splošno, glede to, da si kaj nek mesija dobrega življenja. In tiste mlade po srcu. Ja, ja. Ja. Ali pa za mlade muči, karkoli. V bistvu, kaj je poslanstvo Matevža Šaleharja Hamota iz Šentvida? Kaj je moje poslanstvo? Ja. Resno si na to vprašal. Zakaj si vprašam. Poklican? Ja. Zakaj sem poklican? Od koga? Od vaju sem poklican, da sem ob 8 zjutraj. Kle, za pleksijem. Pravi, to je življenje slovenskega rokerja, da dejansko stane ob 8 in prijah dvema debeloma na kauč. Toliko ja. Slabo gre tej sceni v Sloveniji. Pit kave iz flaše. Pit kave iz flaše. Žal mi je, Matevž boljš ne gre v Sloveniji. V Sloveniji se nič ne splača, to je moje sporočilo. Izogibajte se teh dve. Super, to je super zaključek. Hvala ti. Čau. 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 Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.